Spoštovani gledalci in poslušalci serije podcastov Supermoč, lepo pozdravljeni. Danes vam pripravljamo sladko epizodo podcasta Supermoč, pa tudi zelo pomenljivo. Namreč moja gostja je dama, ki jo pozna ne le Ljubljana, ampak verjetno kar cela Slovenija in slovi kot zelo uspešna poslovna in inovativna ter kreativna gospa. Z menoj v studiju medijske hiše Delo je Urška Šefman, vodja kavaren in slaščičaren Zvezda. Urška, lepo pozdravljena. Dogovorili sva se, da se bova tikale, kljub temu, da sva v etru, ne poznava se osebno, ampak vendarle za ta sproščeni ton in naracijo, mislim, da si lahko kar rečeva živjo. Živjo, Petra. In zelo me veseli, da si se oglasila v naši medijski hiši. Kako se počutiš? Zelo lepo. Še enkrat lepo pozdravljena in najlepša hvala za to lepo vabilo. Sem zelo počaščena in hvaležna za tole priložnost. Novo izkušnjo, da se veselim najnega pogovora. Slišim, da ravno hvaležnost, da dela nas ljudi notranje lepe. Verjameš v to? Ja. Zelo verjamem. Vedno bolj, že od nekdaj sicer sem verjela v to, pa mogoče takrat se še nisem niti zavedala, da gre za to hvaležnost, o kateri se trenutno pogovarjava. Ampak moja izkušnja z vsemi ljudmi, ki jih poznam in ki so hvaležni že za to, da zjutraj, ko se zbudijo, da se zavedajo, da dan ni samo po sebi umevan. In potem tudi nadaljujejo svoje delo, svoje odnose na tej teoriji, jih dela lepe. In tudi pomirjajoče in tudi z vsemi temi skoraj nikoli ni konfliktov, lahko so kakšni komunikacijski šumi, nestrinjanja, ampak jih vedno s takšnimi ljudmi zelo namerno pomerni poti rešiš in vedno prideš do rešitev. Ravno v prejšnji epizodi serije podcastu Supermoč sem gostila dva ustvarjalca, glasbeno ustvarjalca, Tomija Megliča Sidarte in pa Boruta Marolta iz skupine Njet, torej umetnika, glasbenika, ki sta prav tako razlagala, da pravzaprav najlepše je imeti načrt brez načrta, da nekako umetnost in ustvarjanje človeka kar prisili k temu, da nepreračunljivo pristopa k svojemu delu, ustvarjanju in da takrat se pravzaprav zgodi ta magija, ta magičnost. Ja, ja. Kaj je tebe gnalo, da si pred natanko 25 leti se odločila, da boš pod okrilje imena, lepega imena Zvezda, postavila kavarno in začela ustvarjati neko novo zgodbo, ki diši, ki je dobra in ki združuje in ki ustvarja neke vezi, rituale? Jaz sicer nisem bila na poti, takrat sem na FDV-ju, na fakulteti za družbene vede, sem študirala smer tržno komuniciranje. Pa ne uspeli, jaz sem sicer želela iti na arhitekturo. Mene je ves čas notranji dizajn in interior zelo, zelo privlačeno, že kot otrok in tako. In sem imela ves čas nekak idejo in željo. Ampak potem nekak sprejemni spiti, ena točka mi je zmanjkala in tudi potem na prepisnem delu, pri ustnem delu, pri zagovoru, pri treh profesorjih, sem se blazno neudobno počutila, tako prav taka neka čudna energija je bila, da sem, tudi potem seveda nisem naredila izpita. In sem se odločila, da sploh ne bom ponavljala, da ne bom še eno leto čakala in se ponovno prijavila. No in potem se je pač priložnost FDV-ja izkazala. In vmes sem pa jaz ves čas pekla, ker moja babica je bila tako dosti dobra kuharca in zelo rada sem gostila ljudi. No. Zelo velikrat so bili prijatelji pri nas, smo kuhali večerje, pekli sladice, no, tako že od nekdaj. No. In se je pojavila ta priložnost te lokacije na stičišču Wolfove in Kongresnega trga, takrat je bil to še Štajerski hram. Mm-hmm. Moj tedanji svak je imel tam zraven frizerski salon, tako da je pač tako je prvi izvedel, da bodo šli ven in da se pač ponuja možnost po prevzemu tega lokala in je bilo to tako čisto spontano. Urško, zakaj pa ne bi mi naredili eno slaščičarno, itak ti ful dobro pečeš, itak takih slaščičarn še takrat ni bilo, ne. In je bilo tako res spontano odločitev, brez premišljenosti, jaz sploh nisem pravzaprav vedela, kaj grem, no. Ampak imela sem pa res vizijo, no? Imela sem pa to tako, kaj en iCloud bi lahko človek rekel, ne, nad svojo, da v biti vedela sem, kaj želim ustvariti. Vedela sem, da mora biti to prostor, ki bo res lep, kjer se bomo dobro počutili, ki bo v bistvu prostor, kjer se bomo srečevali, družili.
in kjer si bomo lahko pač privoščili res dobro tortico. Ne? In to je bila tudi ta moja glavno vodila ves čas in tudi spomnim se, da sem, takrat so me sprašvali, zakaj sem se sploh odločila za to vsega in kako vidim, ne? Kako vidiš ti to, če nisi niti sašičarka, niti nimaš nobenih izkušenj iz gostinstva, ker jih res nisem imela. Ampak jaz sem tako prepričana, tako me je v bistvu neka, že, neka ta, v meni je bilo pač nekje zasidran, da to pač bo šlo in da to nekako bom zmogla in da to mora biti prostor, kjer v končni fazi se bo tudi čez 20-30 let vračali otroci tiste generacije. Tako vedno me ta zgodovina pri drugih velikih evropskih mestih navduševala, ko smo kot potvala, ne, ima že tako tradicijo, mi jo nimamo. Ne. In meni je bilo to tako tist, tako, wow. In tako bilo je zelo, vse pravim, zelo spontano se je zgodil, ampak se sem zelo hitro padla v en tak naralna tla, ne? Ker nekaj je pač vizija, potem pa pač druga, so pa te pol ekonomske poslovne zadeve, kjer seveda, če bi imela malo več znanja ali pa izkušenj, bi bilo vse skupaj lažje. Ampak tle potem spet verjetno pa ne bi šla skozi vse te pretrese, valove, ne, pa In učenja, ker v biti sem se res morala učiti skozi napake, ne? Skozi svoje napake, skozi napačne odločitve, ki sem jih sprejemala, bolj govorim zdaj v smislu organizacije, vodenja podjetja, kako sploh nastaviti zadeve, ker se sploh s tem, ki dosti nisem na začetku ukvarjala in potem sem seveda prisiljena, ker če smo želeli preživeti in jaz skozi teh prvih 5 let, ki je bilo res težkih, in verjetno bila to res ena najboljših šol. Jaz ne vem, če bi mena šola, da bi se te samo upisala nekam in bi pa so to teorijo verjetno obvladala. Ja, verjetno potem z neko prakso v nekem dobrem podjetju, ja, ampak je bila taka življenjska izkušnja. Ne samo z vidika stroke kot same, ampak tudi v bistvu ta osebna rast se je začela dogajati. Ne. To se je kar sinhrono dogajalo pol na vseh nivojih. Ne. Tako se je kar butal. Ne. In če danes pogledam nazaj, verjetno tudi v meni, jaz sem človek, ki ves čas rabi nekaj novega, kaj lahko naredim boljš, kaj lahko spremenim. Ne. Dosežem nekaj, ampak potem zelo hiter mi rata dolgčas. No. In je to verjetno neka pol ta sila, ki me žene ves čas naprej, ne. Po ustvarjanju, po izboljšavi. Tako na v bistvu področju zvezde, naših artiklov, storitev, interjerja. Kot tudi pač na moji osebni rasti. Ne? In tudi danes, če gledam samo sebe, Urško, ne? Seveda, in Urško izpred 25 let je drugačna. Je drugačna, ne? Tiste osnove so seveda ostanejo. Ampak in tudi to me v bistvu navdušuje. No? Tako da... In vse te lekcije skozi recimo življenje zadnjih 25 let niso bile neopažene. Namreč, kolikor vem, si nekje javnost, tudi strokovno javnost opozorila tudi z izurjeno poslovno žilico, bila tudi večkrat nagrajena. Mislim, da so bile neke nagrade prav za ženske v poslu. Se lahko malce spomniva te nagrade in teh nagrad, kjer priznanja dobivate prav ženske v poslu, uspešne ženske v poslu. Ja, to je ta nagrada v Kliko francoskega šampanca, ki ga potoljuje zdaj že kaj nekaj desetletij in ga podeljujejo pravzaprav ženskem, ki so pogumne, ki stopijo v bistvu na pot ravno skozi, ne skozi matrico, da bi se odločile za nek posel ali pa za neko, da bojo naredile nek projekt iz računice, kaj bodo one zdaj nazaj dobile, a ne? Ali pa koliko bo to uspešno na finančni plati ali pa prepoznavni, ampak kako bodo v bistvu uresničile neko svojo vizijo skozi delo in trud in v bistvu skozi vse prepreke, ki jih seveda vsaka taka pot pripelje. In jaz sem res takrat, mislim, da se sploh nisem najprej čisto zavedala, ker v bistvu sem bila povabljena oziroma sem dobila pismo, da sem ena izmed finalistk za slovenski del. A ne? In tudi so bile same prijetne ženskice in sem tudi približno nisem razmišljala, da lahko jaz osvojim nagrado in da bom jaz zmagala znotraj slovenskega prostora. Še danes se spomnim, da sem bila prav solzna. Ajša Vodnik je bila takrat je vodila in povezovala na ta dogodek. V hotelu Slon je bil. In ko je začela govoriti oziroma o zmagovalki, je rekla, ja, sej, v bistvu njena pot ni bila, a ne, to, kar počne sedaj, ampak je obiskovala fakulteto za družbeno, kot sem izvedla, ne, takrat me je čist.
tako čustveno premamal, ker v bistvu sem bila res, prvič sem se zavedala, da dejansko ljudje okrog mene tudi doživljajo to tako, ker jaz pri sebi, a ne, jaz sebe ne vidim tako, jaz pri sebi skozi vidim, kaj bi še morala spremeniti, a ne, sem zelo samokritična in daj se sploh ne znam ustaviti pa pogledati v bistvu. In tist, takrat je bil v bistvu, to je bilo 2017 prvič, se pravi po 18 letih pravzaprav, ne, da sem pa tako dobila res eno tako potrditev, ki je v bistvu tako na evropskem nivoju in tudi v bistvu vse moje predhodnice, res izjemne ženske. In potem sem šla še v bistvu naprej na se pravi, južno-vzhodni del Evrope, v bistvu, in sem potem zmagala tudi tam, ne, ker to se pa potem v Zagrebu odvijalo, ne. Takrat sem pa sploh rekla, no, Urška, zdaj pa morda je čas, da si pa tudi pogledaš ogledalo, pa se pohvališ, ne. Res si naredila neko veliko in sem ponosna na se, ne. Ja. Ker ves čas, ne vem, ali imamo to mi kar v naravi, v slovenskem kolektivnem DNK-ju, da nam je tudi težko občutiti to, kaj šele o tem govoriti. Tako je, ja. To imamo, ne? Škoda. Zato, ker imamo ogromno uspešnih zgodb. Ja. Jaz mislim, da smo kot narod res izjemni, ja. Delovni in blazno veliko. Predno se mi sploh pohvalimo ali pa rečemo, ok, res smo naredili, mora res preteči, ne vem kaj, ker zelo veliko drugi narodi, ali recimo Amerika, sploh tle številka ena, ne, nimajo vsebine, ampak naredijo iz tega tako zgodbo, ne, cel šov, da se v bistvu se jaz rečem, ok, ne, jaz imam vsebino, ne, ne znamo pa recimo, in tako, mislim, da nisem to pri nas, jaz mislim, da nas splošno v tej kolektivni zavesti slovenskega naroda je to, da rabimo ne vem koliko, da rečemo hvala, ne, ali pa tudi vidiš v bistvu tako, ne, da ne vem zakaj, ampak tako bi si želela, no, da bi večkrat se znali pohvaliti. Spomnim se, tudi v šoli se začne, ne, se tle že ta sistem, že v šoli v bistvu bolj iščejo neznanje, ja. A ne, kakor da bi rekla, ok, sej mogoče temu učencu to naleži, ampak sen se vidi, da je vložil nekaj truda, pa da bi pohvalila, ne, ker teh pohval ne znamo dajati, no, res, ne vem, kaj moraš narediti, da se znamo pol pohvaliti. No. Nedavno tega je bil znotraj združenja menedžer en zelo pomenljiv dogodek, kjer sta nastopila naša šampionka Petra Majdič in pa pisatelj Miha Mazzini in prav on, slednji, je razlagal o tem, kako se in s čim se pohvalijo angleški otroci in s čim slovenski otroci. Angleški imajo niz stvari, s katerimi se pohvalijo in vključujoč tudi recimo retorične veščine ali pa recimo branje številnih knjig, prijateljske vezi, dosežki seveda v šoli, etc. Slovenski učenci se pohvalijo, če se, da so dobri športniki. In pravzaprav je škoda, da malo več te samozavesti ne zlijemo v ta svet, kjer bi bilo veliko bolj prebojnih zgodb. Pa me ob tem zanima, ko govorimo o prebojnosti, na tem mestu, v tem podcastu se velikokrat pogovarjamo o dodani vrednosti. Ali se znotraj slaščičarstva, kavarniškega posla sploh lahko govori o dodani vrednosti in če, kakšna je recimo pri vas? Jaz bi rekla, da ja, vsekakor. Ker jaz mislim, da zdaj dodana vrednost predvsem v zvezdi, no, so te detajli, so te, mislim, najprej tak je ta kor mora biti v bistvu ta prav, ne, zapravo, iz kakšnih surovin delamo, na kakšen način to naredimo, kako to predstavimo, v kakšnem okolju to ponudimo, kakšen je to ta, seveda, osebni stika, ne. Holistično, ne, pristopate. Vse, celovito, tako, v bistvu jaz doskrat rečem tudi našim, da je treba vedno, kar je težko, ne, se pravi, ven iz svojega telesa je, tako da si ena čebelca in letiš in vidiš stvari, ker potem jih seveda vidiš drugače, ker če ti gledaš izključno samo iz sebe ven, vidiš zelo osko in vidiš samo svojo pot. Ne. Je pa dejstvo, da smo mi vsi zelo, zelo, zelo medsebojno prepleteni in ne bom skrivala tega, sigurno, če je naša slaščičarka danes slabe volje, se to nekako odraža, ne, in to potem gre kar ena domina, ne, ali pa obratno, ne, mi lahko vsi naredimo do momenta, predno pride tortica na krožnik do stranke, pa če bo ta, ki bo prinesel tortico z napačnim, bo porušil vso to dolgo pot, ne, in dodana vrednost je sigurno ta, da se probamo čim več o tem pogovarjati in zavedati, koliko smo medsebojno prepleteni, koliko smo medsebojno soodvisni, a ne. Tako kot na eni strani, na drugi strani pa dodana vrednost sigurno tudi v teh mehnih detajlih. Ne. Jaz vem, da jaz mene zelo, estetika mi je zelo pomembna.
In lahko seveda potem tudi nekako upgradeš v bistvu tisto neko slaščico čisto na en tak zelo minimalističen način, ampak sigurno bo ta slaščica, če bo zaključena drugače, če bo zapakirana v neki škatlici, tako kot je treba, če bo prinesena na drugačnem krožničku, bo dobila neko večjo vrednost, kot kar če je tajne. To se občuti, to se vidi, prav gotovo. In mislim, da je kavarna Zvezda neko okolje, kamor človek pride, ne tako kot Italijani, ki popijo espresso na hitro in odidejo, ampak po izkušnjo, po doživetjem. In zato me zanima tudi ta interjer. Zanimivo mi je, ko govoriš, kako si pravzaprav želela študirati arhitekturo, prav zaradi notranjega interjerja, oblikovanja, pa si pristala na FDV-ju, kot da bi poslušala svojo pot, pravzaprav identična. Zato tudi opazim to lepoto bivanskega okolja, pa ne bo to kavarniško ali katerokoli drugo. Kako vzpostavljaš komunikacijo z arhitekti, ki ti prenavljajo ambient tvoje kavarne? Kako najdete stične točke, kako jim daš usmeritve, kakšen stil pravzaprav zasleduješ? Zdaj, v bistvu tako, začela sem, ta prva kavarna je bila v bistvu, smo imeli razpis in smo se odločili za gospoda Mladena Trepa, on je bil spoh v tistem času tako dost prepoznan arhitekt, tudi bil je velik človek, ker je imel to širino in je razumel, kaj pomenijo kavarne od kavarne. In sva se takoj razumela čist na tej neki človeški plati razumevanja odnosa do lepega, a ne? Do tega doživetja, da zakaj je pomembno, da je sedež narejen tako, kot je, da ni samo nek stol za sedenje. Ne? Ker so se zelo razumela v tem odnosu do življenja nasploh, so potem zelo hiter lahko najdla v bistvu in barve in na kakšen način. Tako v bistvu sva, en je začel stavk, druga je končal. Ne? Tako da je to šlo zelo spontano. Je pa res, da potem recimo v hotelu Slon so tudi potem nadaljevala to zgodbo, so tudi ustvarila spet en upgrade potem te ta prve Zvezde. Pa sem pa v bistvu začela kar sama, no? Ker sem jaz zelo, zelo, zelo uživam v tem. Ne? Sem tle res v bistvu, imam potem toliko že proste roke, ne? Sej za te bolj, da ne bi, nimam tega znanja, da bi znala pravilno oceniti višino vrat, kako mora biti v razmerju z, ne vem, velikostjo prostora, ne? Veš pa, kaj je lepo. Vem pa, kaj je lepo. No? Tako da pol smo bolj z arhitekti sva delala bolj na tem, da je nek koncept usmiseljen in tehnično dovršen. Tehnično dovršen. Ta ves interior sem pa v bistvu kar prevzela sama. Ja, ker, čestitam. Hvala. Ker mi je to vse tak, verjetno, če ne bi počela tega, kar zdaj počnem, sigurno bi bila nek interior designer, ker mi je to še vedno tako. Mi je pač imam srečo, no, da sem potem lahko pravzaprav začela združvati in tudi pobožati malo svojo dušo. Tako kot je vsak dan, ker sem v delavnici, sem najbolj srečna, ker sem tam noter in lahko kušam in delam z našimi dekleti in fanti. Je pa to ena druga stvar, ki potem, kadar lahko začnem opremljati eno od Zvezd, ne, takrat je pol tis res duša poje, jaz rečem temu. Ne, in, Z lepo zgodbo se pravzaprav ukvarjaš in jo ustvarjaš, Urška Šefman, ker se vendarle pogovarjamo o kontekstu kavarne Zvezda, ki praznuje 25 let obstoja, za kar seveda čestitam, ampak kavarništvo ali pa kavarne, ne, to so bile vedno neko stičišče različno mislečih ljudi, bodi si zaradi tega, ker so se srečevali zaradi prijateljskih idej in želja po nekih potkanju vezi, ali pa pravzaprav kavarniško življenje je tudi življenje prebojnih misli. Avantgarde lahko tudi, ne? Ne samo take klasične družabnosti. Kako kavarniško življenje živi v Sloveniji in kako primerjavi Slovenijo živi kavarniško življenje v Evropi? Katero mesto zate recimo slovi po najboljših kavarnah? Kaj so tvoji zgledi? Mislim, po kavarnah jaz vsekakor, mislim, meni je Pariz, kar se tega tiče, zelo blizu in zelo ljub. Ker je res v bistvu imaš tako širok spektr različnih ambientov. Ja, ne. In ambientov in ponudbe in ko se mi zdi, da Francozi so v tej smeri, kar med prvimi saj
to, kar je meni všeč in kar je meni blizu. Je pa dejstvo tudi, da imajo pač, je kultura vse en malenkost drugačna. Tam se mi zdi še vedno, si vzamejo čas več, kot kar pri nas. No. Jaz, tako, kadar grem, me vedno znova navduši, ker vidiš tudi te, vidiš družine, vidiš starejše meščanke, kako se dobivajo. A ne. Pri nas sicer moram reči, da imamo eno grupo, gospe so že v letih in so od vsega začetka in imajo vsak petek se dobivajo. 8 jih je in tako je ena redka, recimo skupina, ki jo vidim, da... Prav opaziš prav, te, prav, ja, te rituale ali te navade, prav, ja. Ki prav ta srečevanja. Res? Ja, ja, zanimivo. Ja, je. Se pa tako, se tudi prej je bilo, ne? Se mi smo uspeli to kar prepeljati, so dobili neke prostore in tudi moram reči, da tudi Ljubljana kot taka ponuja ogromno enih lepih prostorov, danes ali pa 20 let nazaj je velika razlika in mena, da tudi Ljubljana v bistvu že postaja, kar se tega tiče, res v bistvu, sploh, če primerjam, ne dolgo tega sem bila v Zagrebu, pa pač ne moreš sploh primerjati, ne? Ljubljana kot mesto in potem tudi Ljubljana kot ponudba, kaj ponuja. Ne? Vsebina je dejansko prišla na en visok nivo in kako uredijo svoje prostore. Edin, kar jaz zaznavam tako v zadnjih letih, ne, je to, da vse pa ni toliko teh srečevanj več. Ne? In tudi vidiš, da prihajajo drugač, tudi te, ki prihajajo, so potem zelo veliko so na telefonih. Na telefon. Ne? Tako da niti ne vem, kam to pelje. Ne? Jaz sicer sem tako vedno upanje umre zadnje pri meni in upam, da se bodo tudi sami da bodo ugotovili, da vse ne grejo izpopolneni potem, nekaj ti manjka, ker vse smo ljudje socialna bitja in rabimo v bistvu to druženje in pogovarjanje. Tako da se bomo mislili, da še naprej trudili, da vzpostavljamo in da imamo to, da jim ponujemo to možnost, ampak je pri nas, jaz pri nas vidim več, kot recimo ali pa v Italiji. Vse v Italiji ne bom zdaj rekel, da je Italija mi je blizu predvsem zato, kako se ljudje tam družijo in kako v bistvu vsak trenutek prosti izkoristijo, ali pa Španija isto. Nimajo toliko lepih kavaren, ne na ta način, ampak imajo pa to druženje, ves, ki je, ki jo jaz recimo pogrešam pri nas. Ne? In zato so tudi eden izmed najbolj srečnih narodov. Ja. In dolgoživih pravzaprav. Ja, ja. Kako pomembno pravzaprav je prepletanje različnih ljudi, osebne izpovedi, klepeti, to je za dolgoživost, kateri stremimo vsi, se mi zdi, da v zadnjem času še toliko bolj, da pravzaprav je ključnega pomena in kavarna je idealen prostor za to, ne? Uh-huh. Poleg recimo kakšnih športnih prizorišč, ja, kulturnega hrama, tam nekje na tem nivoju. Uh-huh. Zanimivo, ko razlagaš o tej žalostni podobi srečevanj z mobiteli, in ker smo se ravno pogovarjali o laseh, o moči in simbolni moči las, sem se spomnila na mojo frizerko, ki je dejala, da včasih so tudi frizerji od dame hodile na sprostitev, na klepet, na branje novic iz družabnega življenja, rumene zgodbe, da danes so pa vse na telefonu in pravzaprav čuti to neko histerijo, nervozo in tako naprej. In da bi ona kar predlagala frizerski salon, za škatlo, za vse mobitele, da se spet nekaj najdemo. Morda je to ideja za kavarno. Kaj bi dejali gostje na to potezo? Zelo zanimiv, ker hčerka mi je ravno prejšnji teden omenila, da je v Amsterdamu zasledila eno kavarnico, kjer so to naredili. Evo. So točno to naredili, moč pustiti pri nek zaboj so dali. Ja. In v bistvu morajo odložiti mobitel in baje je totalen uspeh. Urška, naredi ta eksperiment. To je družbeni, evo, super, to je družbeni eksperiment, ki bi po moje lahko se razpršil kot virus. Kjero lokacijo bi izbrali? Jaz bi izbrala absolutno, zdaj tako, predstavljam si, da je več tega na mobitelu v BTC-ju, ker so zelo različni ljudje, da vendarle v center slona prihajajo ljudje, ki pridejo že z željo po pristni komunikaciji s človekom, ne pa z slonom. Ampak jaz bi začela vseeno kar slonom. Ja, ne, boš res, sporočila? Res, bom ti sporočila in res bom to naredila. Ker je res zanimiv, no? Res zanimiv, ker potem sem jaz krivec, dežurni krivec, da vam bodo v kavarni zveza oduzeli telefone. Če bojo sočali kakre pritožbe in bojo tako, če smo padali, s kje smo zdaj padali, ne? Ne, ampak to je dobrohotno idejo, ne? Ja. Ker kako pravzaprav je blagodejen
pogovor dveh napram pravzaprav tem skrolanju. Tudi te raziskave dokazujejo, kako nas delajo topele in tudi notranje nemirne. Ne? Ja, ja, seveda, zato ker v bistvu slediš nekemu svetu, ki niti ni realni svet, je virtualni svet, ki ti samo začnejo spodbujati v bistvu lažne hormone. Točno to je in potem čutila. Se začnejo ljudje s tem primerjati in ugotovijo, kje so in pol kar neka panika nastane. Ja, ne? Ja, ja. Mi je pa zelo zanimivo, da recimo v zadnjem, sploh v tem zadnjem času, ne? Se tako jaz mislim, da COVID pa ta lockdown je bil za vse nas neka velika prelomnica in se jo niti nismo še verjetno toliko zavedali tist trenutek, ja. Ker ta nek cunami val je prišel kasnej in še vedno se dogaja, potem še kup nekih drugih zadev, ki so vsak dan Se naplavile, ne? In je v vsej tej poplavi vsega tega res težko. Ne? Ti moraš biti res zelo umirjen, da ti v bistvu da svoj fokus rečeš, ok, ne? Kljub poplavi vsega tega, kar vidim, slišim, ne? Da probaš ostati na tej svoji avtocesti, ne? Da te ne potegnejo se te stranske poti. In kar mi je bilo v bistvu pa vse en zanimivo, kljub temu, da sem prej omenila, da v naši slovenski družbi vse en upažam razliko, kot če greš v Italijo, v Madrid, Španijo ali pa Paris, ne, da tam se en vidiš, da so ljudje res za mizo pogovarjajo. Ne, ja. Samo, mi je pa zanimivo, da ko se srečaš ko z ljudmi pa na cesti, živjo, nisem te srečala, ne, vsi se začnemo o tem pogovarjati in vsi smo enakega mnenja. Ne. Ja, zanimivo. In tudi vsi, ko se začnemo pogovarjamo, kako nas na to vpliva, tako da mi je zanimivo, vsi se tega zavedamo, ne, ampak ne naredimo pa v bistvu tega koraka, ne, da bi tako da morda, ne, da ona super, da so se tega tudi takrne. Jaz bom sigurno ta en boks naredila in ti javim, kaj se bo zgodil, ne. Odlično. Da se začnemo malo več pogovarjati. Upam, da sva nekako zasnovali nek novi val, ki bo prinesel neke pozitivne družbene učinke in tudi za nas posameznike. In če se dotakneva še ene teme in sicer, ko gledamo pravzaprav tudi tukaj imava, ne, te čudovite, kako se mi že reče? Makroni. Makroni, seveda. Raznobarni okusi. Wow, ne. Skratka, neke standarde nove postavljaš na polju slašiščarstva prav gotovo, ampak vendarle danes je velika težava zavržene hrane. Ne samo podhranjenosti mnogih, podhranjenosti predvsem tistih, ki zelo veliko jejo, ampak ne zdravo jejo, nekje cenene hrane, zavržene hrane, ki je tudi iz ekološkega vidika velik problem. Kako to v zvezdi pravzaprav upravljate s tem, uravnavate, da ste tudi nekako družbeno odgovorni? No, to smo mi pred leti, ko smo se začeli pač širt, ne, delavnico imamo pač eno, ne, in iz te delavnice potem v bistvu potujejo slašice v vse enote. In takrat sem jaz že z vidika pač vsega tega, da ne bi bilo preveč odpisov in tako naprej smo stopali v bistvu na eno trnovo pot, bom rekla, za našo dejavnost, ker smo bili takrat edini, ki smo želeli imeti pač neko materialno poslovanje v digitaliziranem sistemu na ta način, da bomo res lahko čim bolj učinkovito in dosti hiter. Agilno, ja. Tako, ne, da ker ti, dokler vse to na papirje delaš, ročno vodeš in predno to se nekdo sešteje, je to že nekaj dni vem, ne. Tako da v bistvu smo potem v bistvu z enim izmed podjetij, ki še sedaj konstantno za nas morajo razvijati znotraj programa, se pravi, da lahko vse materialno knjigovodstvo, se pravi, vse, kar pride v delavnico, kar se naredi, potem tudi odpisi, ne uspeli, karkoli. In potem, kar pride do kavaren, da imamo lahko te analitike res na dnevni bazi. In to zelo spremljamo. No. Zdaj, tis, kar pač naslednji dan, ker mi res delamo čist iz naravnih surovin in imamo doskrat izzive, ker imamo ogromno sadja. Naše tortice so še vedno pač obložene s svežim sadjem. Jaz sem blazna zagovornica, da ni tudi samo mus, pa je pol posprejan, ampak da dejansko ti zaužijaš in je tudi mi zelo pomembno, odkje ta jagoda pride, imamo pač te kanale, zelo nadziramo. Ampak je slaba stran vseh teh dost naravnih sadja ali zelenjave, da organoleptično pač začne iz ure v uro tako. Pač oksidira v stiku s kisikom. Tako da v bistvu, ker imamo tega veliko, seveda moramo potem zelo paziti, no, da nimamo tega preveč na zalogi, da ne mečemo stran in tist, kar naslednjo jutro ni, imamo še vedno kralje ulice, ki jih pač dnevno pridajo, to mi imamo pa zbernik in potem to podarimo njim. Se na mene dvakrat tudi v časopisu namenili zahvale, ne, zato če se kdo tako javi, tudi
pač z veseljem odpeljemo, kdaj je to takrat, ko je pač Ukrajina se zgodila in so imeli tam v Logacu, smo nekaj dni tudi tja vozili otrokom in mamicam, ne, tako da probamo biti tle in zelo, zelo pazimo, no, da čim manj vržemo v te, rekla, biotere, a ne, v te organske odpadke, ker, kot si sama rekla, no, danes je res težko v bistvu gledati, da en del sveta je res podhranjen, nima za jesti in mi potem v izobilju vsega v končni fazi. Tako da v bistvu mi skozi to materialno vodenje in analitike, ker imamo tudi to vsakodnevno poknjižmo, imamo tudi plan, s ko mi tudi pač planiramo za cel teden vnaprej, na osnovi preteklega tedna gledamo vreme, zato ker je ogromno nekih dejavnikov, ki vpliva potem na samo konzumacijo nekje. Ne? Tako da imamo v bistvu srečo. Že merite točno, ja, kdaj je vsip, kdaj je več ljudi in tudi na bakavarni. Tako, bakavarni, zdaj že pač vsa ta leta izkušen in zaznavan in tudi potem, tako da že približno zelo dobro vemo, no? Vse, kdaj se zgodi, da se zakalkuliramo, uštevamo, ja, tudi tako redko, kdaj, tako da imamo res tega vsipa, ki ga bi metali sran, res minimalno. No? Minimalno, tako da pomembno pravzaprav, ja, za zeitgeist, v katerem živimo pravzaprav, ne? In tukaj pravzaprav na nek način tudi vzgajaš svoje zanamce recimo ali ljudi, ki jih nekako tudi mentoriraš, si predstavljam. Imaš težave z pridobivanjem, tako kot vsi ostali talenti danes so rak rana pravzaprav našega razvoja in gospodarstva, tako rekoč. Na splošno, ja. Ja. Je kar izziv, mislim, tudi mi se spopadamo s tem izzivom. Je bilo kar neke fluktuacije, sicer ne toliko veliko, imamo pač vsem kar nekaj rednih, konstantnih ljudi, ki so z nami že 15-20 let in zahvaljujoč tudi njim potem lažje v bistvu operiraš to, ampak tista neka sredina je pa v bistvu vse tako, no, je zelo težko je sploh v zadnjih dveh letih dobiti en kadar, usposobljen kadar ga sploh več ni, pravzaprav, no, nažalost, gostinska šola, slaščičarska šola, dejansko, jaz mislim, da na letni bazi mogoče, da jih pet zaključi, da so se odločili za ta poklic, res zato, ker jim je všeč, ne, ker in je, se pravi, prvič imaš le en izziv in je treba potem konstantno ta kadar, ki pa je pripravljen pridati delati, ga je treba pa izobraževati. Ne? In te izobraževanja kar veliko stanejo in na konc koncu. In tako trajno so in lahko tudi ljudje odidejo. Odidejo. Pa. In tudi ta izziv je, ne? In nič ne moreš, v bistvu ne moreš nič, ne? Tako da je, jaz mislim, da imamo vsi kar izzive, no? na tem delu. Ne? In, ampak ja, jaz probam vse en vsak dan si reči, dobro, kako te v življenju, ne? Niso vedno samo, so vzponi, so paci in tudi nekoč bo spet prišlo verjetno neko obdobje, verjetno moramo res kot družba priti na nek nivo, da se bo vse neke vrednote vrnile in da bo tudi ljudje videla, ne, da se to danes biti na takar ali pa slaščičar je lepo, zato ker si tam v svojem svetu ustvarjaš, delaš, niti ne zaznavaš zunanjega sveta, ampak bi danes v stiku z ljudmi je pa vse en bistveno težje, kot je bilo pred nekaj leti. In jaz, prejšnji teden smo imeli v bistvu en tak sestanek z vsemi mojimi zaposlenimi, ravno v počastitev teh prihajajočih naših dopolnitev 25 let, kjer smo šli čez zvezdin kodeks, kjer sem želela še enkrat jim povedati, zakaj je tako pomembno ta osnovna vrednota, ker vsi te mladi, ki prihajajo, ne razumejo, čisto ne poznajo. Ne? Mi moramo reči, tako so bili, so zelo sodelovali, so poslušali, ne? Ampak to bi bilo treba vsak dan pregovarjati. Ne? Zdaj, nažalost pa tudi v bistvu tega časa nimamo, ker res živimo v enem norem svetu in ampak jaz mislim, da upanje je. No? Jaz vidim, da tudi določeni mladi ljudje so že prišli do tega, da je fino, če grejo tudi s svojimi prijatelji tako ven, pa da se imajo fajn in tudi pridejo tudi nam na tortico, tudi vidim, kakje dijakinje in pol tako si izmenjavajo in vidiš te nasmehe in so zadovoljstvo, tako da jaz mislim, da te izkušnje vse njih bodo pripeljale v bistvu, da bomo zgradili eno svetlo prihodnost, ne, v tej poplavi trenutnika, mislim, da ni lahka nikomor, ne. Urška Šefman, da ne bova zaključili pesimistično, ker se vendarle pogovarjava v letu, ko priznana slaščičarna zvezda praznuje 25 let, ko smo ugotovili pravzaprav, da je na nek način življenje sladko in lepo, da si ga moramo tudi na tak način ustvarjati. Mogoče ena taka super močna misel, kaj pravzaprav je tebi dolče vita in zakaj je naše življenje lahko v tem slogu, italijanskem slogu, dolče vita, sladko življenje?
Mislim, za mene je definitivno sladko življenje, recimo ta trenutek s tabo, Petra. Zato, ker v bistvu... Lep kompliment. Meni je izjemno pomembno, ne, da sem okrog mene, da so ljudje, ki imajo te iskrice v očih, ki imajo ta nasmeh, ki se zavedajo, da je ta trenutek v bistvu super, da se imamo fajn, da ne razmišljamo samo, kaj je slabo, pesimistično, daleč od tega. Jaz sem želela bolj poudariti, kaj moramo še mogoče se zavedati, pa zavestati. Ampak to v bistvu, da sem danes tukaj takšna, kot sem, da ti si danes tukaj takšna, kot si, nič nama ne manjka. Če še se to pospremi s kakšno dobro hrano, jaz zelo rada dobro jem, kaj dobrega skuham, se posladkam, se družim in če še kakšen sonček, jaz za me ni lepšega. Ne? In tudi vidim, da tudi v bistvu, tudi če pridem v kjerokoli noto in če se začnemo tako malo pogovarjati, hecati, to je tako, v bistvu vsi smo zadovoljni. Ne? Tako da jaz bi rekla, tako kot rečem dosti, ta nasmeh, ta občutek do sobivanja, do sočloveka, jaz mislim, da bomo vsi zelo zadovoljni. In je to v bistvu dolčevita, je v biti, biti zelo preprost, a ne? In se zavedati v bistvu teh najbolj samo umevnih stvari, ki mislimo so samo umevne, pa niso v bistvu. Ne. V resnici so največji gradniki tako, ne? Lepega življenja, ja. Ki ni nujno, da je histerično srečno, mirno, umirjeno, uravnovešeno in prijetno. Ja. To je tista stvar, ki pa jo vsi tudi doživimo v vseh tvojih kavarnah, slaščičarnah Zvezda. In zelo iskreno lahko rečem, da smo srečni, da pravzaprav si zašla na to pot, pred 25 leti, kajti si nam ponudila ne samo res bi rekla dovršene okuse, ki so izkušnje in doživetje, ampak tudi lepo okolje za naše srečevanja, mogoče kakšne nove ljubezni, stare prijatelje, tudi kakšen dober, uspešen poslovni pogovor. Skratka, Urška Šefman, hvala lepa, ker si vzela čas. Še bi klepetala s taboj, ampak... Obeveva, da te preganja obveznosti, zatorej hvala lepa in še enkrat čestitke za to lepo zgodbo pod imenom Zvezda. Najlepša hvala, Petra, tudi tebi za to povabilo. Hvala tudi tebi kot naš gost. Tudi hvala lepa v bistvu Ljubljani, Sloveniji, ker brez vas tudi nas ne bi bilo, tudi brez mene. In jaz si samo želim, da bomo še naprej ustvarjali in soustvarjali skupaj v bistvu to našo uspešno zgodbo naprej. Prav gotovo jo boste in jo bomo. Sporoči mi za mobitele. Bom sporočila. Srečno, hvala lepa. Hvala, Petra.